Dobar dan i dobrodošli u novom videu na kanalu. Danas smo spet u Robloxu i igramo Mega Mansion Tycoon. Tuki smo s Vaflom koji je spet manši od nas i izgleda da je on pripravljen za poletne pustolovšće. Jes pa ramah malo svoj skin update. Jes sam uglavnom pripravljen da mi da kupa en bazin pa malo en party, ne? Okej, okay, pa jes pravam da gre nekrat počasno delo. Mislim da je Claire Ava neko vilo zgradit, se mi zdi. Pa že dobro si ona kupila sva vrsta vsta plot in zdaj raba pač zgradita, ne? Ko če mi bilo to všeč, stisnem ta like, gremo danes do 150 lajkov, pa če se novi se ne bo zabavno naročit. Zdaj pa mi kar začimo. Tale nabiralnik nam nekako dostavlja denar, ne vem kako to deluje. In imamo že Jurija, tako da, če zdaj kupim driveway. Opa, o. Imaš velik driveway. Samo tele građebinaci so pa neki dobri, tale, ne? Tale mansion. Kaj? Kaj od spodi je lukna. Kje je lukna? Kaj od spodi. Bro, ja. To so vas slovo zgradil, ne? Ej, zavrlo si je. Tam li. Ne vem, kako te bom spraviti, iskreno. Resiterat se šrabu. Ojej, pomaga se šrabu resiterat. Kaj vidi sam moja očala. Ojoj, čak ti mi luči pržgo. Pa ne, rabim njih luči. Let's go, zdaj dobivam več denarja, ker sem pač pržgal luči, ne vem kako to deluje, ampak okej. Ajde, bom jaz tu začel svoje graditi, pa se pol kaj slišva. Okej, se pol slišva. Okej, kot ste videli, rabimo zgraditi največjo in najboljšo vilo, oziroma mansion. In zato uporabljamo denar, tako da, ja. Zdaj imamo potko. Ne vem, a bomo hmalo dobili nekaj, kar nam dejansko da denar. Parking spot. 25 jurijo za parking spot. Okej, bomo najprej kupili floor, pa vrata. Vrata so pomembna. Sem da grem lahko okoli. Kupimo okna, okej. Okay. Lahko kupim še en wall, ne moram. Okej, okay, torej, štekate point igre. Rabimo zgraditi čim večji mansion, lejte ta vrata. Ta vrata so toliko ogromna, da jaz ne vem... dejansko ne vem, kaj lahko še sploh... Dejansko, jaz mislim, da bi bil to ogroman mansion, tako res ogroman. Lejte kakšna vrata, tako za tri mene, pač, bro. Gremo wall postavit, pa wall panel. Okej. Okay. To bo zgledalo cool. Bom mesto delal nekaj cajta, pa vam pa vmes malo pokažem upgrade-a. Prvem bomo začeli seveda delati na notranjosti. Yo, motocross pa Black Ghost. Okej, okay, jaz zdaj naberam denar. Ful čun gre, začeli smo zgradno garaže. Nem, jaz iskreno bi najprej zgradil tako tlatem, a ne? No, v našem nabiralniku vedno več denarja prehaja, ker ga zapravimo vedno več, tako da to je dober. Ok, torej vedno več denarja, ki zapravimo, vedno več ga bomo dobili. Window, še en window, še en window, nam pa zmanjka denarja. Ok, imam 6 jurov, zdaj moram zapraviti spet. Let's go. We spending money, money, money. Money, money, money. Money, money, money. A čaka, pol je še kakšna bajta naprej, kaj sem prej videl. Sprav, pol je nek beach house, ko končamo Mega Mansion. Mame zdaj, da bi si šel na Resendvič, pa pustil mes, da je FK, ja to kle. Sure, why not? Rao, ni tako slaba ideja. Becomes the money, money, money. Odaj so vrata vredna od 750 evrov. Odvisno, kakšna vrata nabavljaš? Navadna. Slab, slab biznis model, ali nekaj. Ok, jaz si grem dejansko nekaj za jaz vzeti. Ok. A pa v bistvu grem nekaj še prej kupiti, da bom več denarja dobimo. Dobro, da si grem pa res iskat za jaz. Ok. Koliko denarja mislite, da sem jaz zadal domov med tem, ko sem si šel na Resendvič? Zapišite dol v komentarje, prej gremo pogledat. Jaz rečem, da so tam tu bo ene 15 tisoč. 30 jurjev. What? Yes, sir. To, zdaj gremo pa lahko zapraviti, potem pa spet vzel za jest. Kao šok kupimo, let's go. Kako samo? Small table, ok. Lamp. Še en couch. Carpet. Beanbags. Fireplace. To zdaj izgleda ful dobro že. In le, zdaj naš rej že šel na 50 skor, ker smo kupili mehne stvari, a veš. Ena stvar nam je še ostala, da jo kupimo, in sicer na helipadu. Bip, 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 bip. Jo, Waffle.
Drugače lahko parkiraš, ta parking stane tako 10 milijonov. Kaj ti Ne, ne pokažem veš kaj moj kul, avto? zdaj tako mi čisto všeč. Kaj pa daš na Meni to? je tako avto, meni je tako parkiran čisto všeč. Opa, Kje pa ali imaš to to? avto? Kaj? Kjer avto je to? What? Nijem Ha? pojma. Nijem pojma, kjer avto je to. Jaz bi vam rad zdaj pokazal celotno hišo, ker je trajalo tako dolgo časa, da smo jo zgradili. In ja, si gremo pogledat? Jo, ajde. Dobro. Razkaži. Bova še malo tako pogledala, ne bova ponovno vsega pogledala, ker pač veliko stvari, ampak ja. Glavno, tukaj so vrata. Odprejo se avtomatsko. Zelo Vrata, cool. jov. Takoj na levi imaš dnevno sobo, ampak mi je zmanjka denarja za televizijo. Tako da televizije tukaj ni. So pa zelo udobni, kavči pa To je malo sedeži. boring. Da pa si nastojiš na ognju. Tu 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 Vafel, tu. jaz tukaj pečem ribe. Zdaj vsa vrata v hiši se odpira avtomatsko. V glavnem garažo, nič posebnega tle. Dejansko sem že pozabil, kaj vse je eno. Tle je kopalnica. Lahko si umiješ roke. Evo, si ti odprl vodo. Okej. Okay. Pol tukaj imam zasebno bowling stezo. Lahko zbereš kuglo, vržeš. Tle imaš dve televizije, ampak sta sam za bowling, tako da ne vem, kje imam... Jo, tle vidim, da imaš skita se pa tako. Ja, to je zjutraj za zajtrk. Se pravi, vsak dan sediš na enem drugem stolu. Po teh tubih ti prije pač hrana pol. Po teh ceveh. Tako da je dosti cool. Prej kar v zgoren štuk. Zgor je ful cool. Se pravi, tukaj imaš kakor jedilnico. Pa spet en kauč, pa par slike po stenah. Edin... Ravno ne vem, zakaj nisi kupil tok televizij. A, tukaj je plazma televizija, lej. Se lahko sedaš, pa gledava lahko. Razne videe. Damn. Yes, sir. Ta vrata tukaj so mi zelo zanimiva. Ja, ta vrata tukaj so kar zanimiva. Najsodobnejši sistem, vse se pospravil v ena vrata. Izhodo. Tukaj je drugače kot bazen, ko lahko plavaš in pol te spodi lahko vidijo. Tako da to je tudi dosti cool. Evo, torej tukaj imaš kamin, tukaj se lahko pogovarjaš zvečer, pečeš pence. Imaš pogled na ostale hiše. Tam v daljavi, ja vidiš kaj pesek, a ne? Tam sem jaz kupil. Še malo počak, rici grejem. Ok, cool. Sploh ne vem, kaj bi rekel. Je pesek? Tam v daljavi, kaj je pesek, a ne? Tam sem že skupil naslednjo posest potem, ker to hišo bom seveda prodal, da prijem iz dolga. Ker sem se rabil zadolžiti zaradi tega, da sem pač sploh lahko kupil vse te reči. Tako da ja, zdaj me lovi mafija. V glavnem, tukaj je ena spalnica. Tukaj imaš kopalnica, kopalnica je ogromna. Pa imaš pa tukaj manjši balkon. In greš v drugo sobo, ki je skoraj identična, samo da je boljša. To je pa moja soba. Zakaj imaš pinki pojslo? Ni glih pinki, rekel bi bolj kožna ta barva da je. Ok, tukaj imaš pač fitness, ker od vsega dela se rabiš tudi malo sprositi v fitnessu. Eto, bova pa manj teč, dela. Pa... Pač, da ne postaneš... couch potato, ne? In tukaj imamo tak full motivational televizor. Jackson Fair. Full prelepa slika. Narisil sem jo samo v prostem času. Tukaj, basically v drugem štuku je full plazma televizij. To zaradi tega, ker jih v prvem štuku ni bilo. In tukaj je kuhna. Ampak jaz ne kuham. Ampak drugi kuhajo. Se pravi, naj ti speč... Jaz spekel palačinke. Ajde. Pa še pišanca. Evo, sam zate, palačinke. Hvala. Ja. In zame bojil pa pišanc. Ej, jo, pišanc, čakaj! Ok, ne. Tega nijem ben videl, Tam je nej piščancov. Ok, pretvarjali se bomo, da tega nismo videli. Ja, sem jaz tudi nekaj spekel. In sicer jaz sem pa suši naredil. O, suši. Ben ni videl, da sem spekel pišance. To ni res. Kaj pač palma gleda čez okno, zaradi tega, ker je... Mislim, je zdaj tako... Zdaj sem je fajn, da bi tako pač palma bila malo čez okno, da prije tudi svež zrak noto, ne? Ja. Ja, pa še ena slika, ki sem jo jaz narisil. Tukaj le je pol kakor nek storage room. Pa še ena kuhna. To je takrat, ki imamo veliko gostov. Bova potem štuku šla v klet. V glavnem, tukaj je še ena spalnica. Tukaj jaz spim sam ob ponedeljkih. Tukaj pa ob sredah. In tukaj pa pač uživam v razgledu na
na naš sign od tega mesta, ne? Super. Ok, pa tukaj, ja, tukaj se pa čarovnija dogaja, ne? Tukaj pa mi snemamo videe. Na vseh teh treh monitorih. Tukaj se zdaj snema nova sezona Boardcrafta. Full amazing. Pa mislim, da se en video, ajte. Veš kaj, jaz se redno pozabljam kaj v tej hiši zaradi tega, ker pač toliko ogromen reči. Kle je ogromna kopalnica. Lej ti ta tuš. Mega kopalnica. Lej ti ta tuš. Jooo! Ok, to zgleda čudno, da jaz sedim med tem, kaj se ti zveširaš, ampak ok. A, tukaj je še ena, tukaj sem ob četrtkih. In pač kle ni izhodno na balkon, zaradi tega, kjer... Tam je kaj pa to, lej, kaj pa je to? Kaj pa je to? To ni moja soba. Tukaj sem ob četrtkih. A ni to samo ob četrtkih, hej, kaj so ti četrtki, malo sos? Ne bi vedel. Ok, tukaj imamo spet ona pač posebna vrata, nek se zložija sama vase. Prej greva v najvišji štuk, mi pa je šel še v klet pogled, ker tam je pa tako ful velik svirik, ali dol skočiš, ker je tako ful mehka podlaga. Evo, kaj imamo dobro sino, tale vrata sem ukradil iz banke, ker pač denarja nisem imel. Ja, rabil sem. Zelo posebno imam NFT, ki ga definitivno ne smeš screenshotat. Definitivno ga ne smeš screenshotat. Tak likar sem ga screenshotal. Ok, pa tukaj pa nekaj posebenega. Torej, ta avto sem kupil sam zaradi tega, da se kle vrti. To je edini razlog, da je ta avto kupljen. Pa pa tukaj je pa igralanca. Jaz imam svoj arcade. Zdaj, te mašine lahko tako ponovati igraš. Kaj imaš Pac-mana, naprimer. Pa Street Fighterja, pa Tetris imaš, pa razne take reči. Pa tukaj imaš še ta zračni hokej. Tako da je, to je moja ena izmed najljubših sob, poleg seveda gaming rooma. Tukaj pa imaš nekak akvarij. Ta grad mi je dejansko všeč. No, glavno te ribe so narisane, ker si ta pravih nisem mogel prevošati. Zdaj pa caj, da greva pogledati najboljši del tura. In sicer najvišje na stropje. In potem mislim, da prije custom, potem prije moj oseben helikopter. In po mojem, da sem lahko pelal okoli, ne vem, če se je šlo z mano pelo. Upajmo. Drugače se je še porabil svoj helikopter nabaviti. Ja, stane sam 3 milijone. In ja, to je pa moja glavna spalnica. In tukaj pa editam video. Se imam štom, se ti ni nič narobe, če se tako malo serim na to pisto. Please don't be Amber. Ampak tale posla, to je bilo posebej za me narejen. Te kamni so ročno brani iz Havajev. Ja, ja, koliko do. Ja, dejansko. Ja, tukaj imaš posebej les tu. Ja, tukaj greš na prvo. Če hočeš daj prijeti na streho, ja. Zdaj ne vem, koliko je stabilna streha. To vse kot, zanej zagaj, kaj je lukna. Nice. Ja, verjetno zato, ne, če kdo pade, da lahko pač priješ nazaj not. Če kle ni vhoda. In so kle vhodi? Tamli, kje kle vhodi? Ja, mogoče nismo najboljši dizajneran vsega skup. Ja, s tem se strinjam. Ampak ja, tukaj je moja garderoba. Tukaj se oblačam. Tukaj je moja giant kopalnica. Sicer nimam... A ne, tukaj je tuš. Sam pač ne deluje. Ok, pet zdaj za mano. Ti pokažem še ostale stvari, ki so v tem nadstropju. Se mi zdi, da so. Ja, evo, če stale vrata. Greš tukaj lepo, imaš razgled na celo bajto. Je ful me ta belina zaslepila. Ja, in tukaj zdaj priješ ven. In kaj imaš kakor, pač, solari. A ne? In če greš na drugo stran tega stekla, imaš tako prostor za helikopter. Ja? Ohoho. Drži. In ta helikopter stane samo... Lej, kaj lahko skočeš v vodo. Ja, to je tudi odrivna deska za skok v vodo. Lahko probaš? Ne, ni treba. Ok. In tukaj imaš pa helikopter, zdaj stane 3 milijone, tako da... In odklenili smo novo hišo. Če bo takdaj hotel, da delamo še te drugo hišo, kaj bo bila tam, zapišite vam v komentarje in bomo šli na kakšnem streamu to delati. Jaz bom letel s helikopterom. A lahko letiš z mano? Ja, jaz zdravim sedim. Toooo. Ok, kako se spuščaš gor pa dol? V glavnem, lahko si zdaj pogleda celotno hišo. Ok, jaz bi še malo letel s helikopterom. Ker tale hiša zgleda super, lej to. Damn. Jaz sem zdaj slišal, da je tako nek poseben otok, na katerega lahko prideš sam s helikopterom. In ne vem, kje se to nahaja.
Tako da bo... A, lej, lej, lej. A vidiš na levi? Ojojo. Ja, tam je zaprstat, tako da bo videla. Zanimivo, piše, da Mega Mansion še ni končan. Dejva zdaj pristat helikopter, pa upiva, da se ne kraša, ali tam so še ladje. Okej. Okay. Kaj je to nek survivor? Ne vem, upajmo, da nam tukaj ne zmanjka goriva. Kakšna muzika? O, to je pa muzika iz Pužja. Cool. Grača, zdaj, to je moj editor. Ta tukaj pa dela thumbnail-e, ne? In tukaj ste zaprta, dokler ne konča ta dela. A, kar tako. Tako da ja. To je v bistvu skrivno sporočilo, piše na pomoč, ujeta svakle. Ampak tega zdaj ne bomo gledali, tako da... ja, pustva da delajo. Jaz bi šel še pogledati, če grejo do ladi. Reč pa po mojem, da jo čaka novo mesto. In če bote res hotel, in bote ful pisali v komentarje, po vas z Vaflom posnela še gradno te druge hiše, oziroma kako zgleda ta druga hiša. Ok, si pripravljen, zdaj pa vzletimo. Vafel motor je nehal delati. Kaj, čakaj, kako? Zanašena je, skoč ven! No, helikopter je strmoglavil. Na tej točki, če vam je bilo všeč, stisnite like, zapišite v komentarju, če hočete drugo hišo in če se novi se ne pozabi naročiti. Adios. You left the room.